Dolgokraki žabec zaide v mlako, kjer se namakajo čisto navadne žabe. Ker je drugačen, se iz njega norčujejo, a kmalo ugotovijo, da je tudi njegova drugačnost lahko prednost. Ki ima daljše krake, samo on lahko preskoči to razpoko in tako vse žabe spoznajo, da lahko samo z njegovo pomočjo skočijo čez. Od vsake drugačnosti imamo nekaj posebenega. Točno o tem govori ta zgodba, da to, da je bil on drugačen, je bila v bistvu njihova edina rešitev. Ideja o žabcu je prišla iz vrst sedmošolcev, vse od novega leta je slikanico izdelovalo 5 učencev. Najprej smo skicirali vse, obrubili s tušem, pa mi smo tudi kaj popravili, potem pa smo z vodenimi barvami naslikali. Ker je zmanjkalo ur likovnega pouka, so skupaj preživeli še marsikatero popoldne. Prišli smo tudi do točke, ko noben ni želel več delati, ampak vedno smo imeli tistega enega, ki bo rekel, ja, dejmo, mi to zmoremo. In njihov trud je bil poplačan. Založba je v okviru festivala Bralnice pod Slamnikom slikanico natisnila v več izvodih. Podarili pa jo bodo otrokom priseljece v šolah, vrtcih in centrih za tujce. Ko bodo otroci zgodbo prebrali, mislim, da bojo razumeli, tako da če so oni tukaj osamljeni, da ne bojo več, pa da se bojo malo boljš tudi počutili. Poslali bodo tudi otrokom, ki so pripotovali čez Sredozemsko morje na italijanski otok Lampedusa in zdaj tam živijo v begunskih centrih. Oni grejo čez iste take čase težke, kot je šel ta dolgokraki žabec in če imajo tako izkušnjo, bojo v bistvu še lažje razumeli zgodbo. Da ima vsak eno dobro lastnost od njih in da jo pač lahko cenijo. Z njo pa si bodo krajšali čas in morda bo razburkala tudi njihovo domišljijo.